Kavčnik Jamnik je diplomirala s področja kiparstva na Pedagoški fakulteti v Ljubljani pod mentorstvom profesorja Mirka Bratuše. Ana je umetnica mlajše generacije, ki se je v svojem delu sprva posvečala predvsem keramiki, katero povezujemo s krhkostjo, a prav nasprotno je vsebina, kateri se avtorica posveča. Ana namreč poleg umetnosti velik angažma posveča tudi prostovoljnemu gasilstvu in tako se realno srečuje z zgodbami, ki so večini nepredstavljive. Anin razmislek tokrat potuje v smeri uničujočega pritiska tehnologije na človeka, torej človeku in njegovom nezavedanju v svoji lastni uničujoči vlogi v povezavi z naravo. Tokrat se v dveh postavitvah odmika od keramike in namesto te vključi ready-made predmete, ki so tako ali drugače povezani z nesrečami. Realni predmeti imajo v sebi svoje zgodbe in še bolj kot imitirani keramični ožgani kosi opominjajo na krhkost človeka. To krhkost pa skuša prikazati tudi v postavitvi, kjer nas kritično sooča s človekovim nerazumnim odlaganjem in ustvarjanjem divjih odlagališč v naravi, ki za seboj nemalokrat ne kažejo le iz nakaženih naravnih okolij, ampak tudi dejansko vplivajo na življenje in pogosto seboj puščajo nepopravljivo škodo.